Mi smo skupina Vinil, poslušate oddajo Radioaktivno. Zakaj je bila slišana skladba skupine Vinil, Zvone pa je z mano vodaj Radioaktivno. Lepo zdrav. Lepo zdrav. Se pogosto v zasedbi sprašujete zakaj? Se, tako kot v življenju se tudi v zasedbi sprašujemo zakaj, ne? Ste kaj povezani s kemijo? Niti ne. Ampak po imenu zasedbe bi sklepal, da ste? Ja, v smislu Vinil. Vinil, ja. Ja, mi smo, Vinil smo dali ime zaradi pač vinilnih plošč. Je pa res, da v tistem času, ko smo mi izbirali ime za skupino, ne, ni bilo še toliko teh vinilnih talnih oblog, ne?
In zdaj, ko odtipkaš v internet vinil, vrže ven samo talne obloge vinil, vinilne plošče pa naj bi bile zgodovina, ampak pri nas ni tako, ne. Kaže se, da se zadeva obrača. Ja, zadeva se obrača in nas to tudi zelo veseli. Ampak vinil ena album, ki ga bo danes vrtela, ni šel še na vinilni izdaji. Ni šel na vinilni izdaji, ampak je pa oblikovan kot vinil, ne. Tako da... Smo šli v malo v tej smeri. Pri tem dizajnu bi lahko dejali, da zavajate nasprotnika. Ja, moramo, ne. Ker ti res gleda kot vinilna plošča. Ja, se to je bil namen. Namen je bil, da CD plošča zgleda tako kot vinilna plošča in v tej smeri smo šli. Nikoli pa ne reci, nikoli se zna zgoditi, da ga bomo izdali tudi še na vinilni plošči. Gre za prvenec za sedbe vinil. Za prvi album, sicer smo pred tem albumom izdali že dva singla, Dalec stran in Mesto spi, ki jih nismo uvrstili na ta album, sta tudi, te dva singla sta bila tudi žanrsko malo drugačna, tudi malo drugačni zasedbi. Z obe skladbi smo tudi že takrat posneli video spota. Za album smo se pa odločili za 8 popolnoma novih skladb in smo jih potem uvrstili na album. Pomeni, da ste potem ti dve obdobji popolnoma ločili? Nismo jih popolnoma ločili, sta pa rahlo različni. No. Moram reči, da se je v zasedbi zamenjalo precej bobnarjev in pa basistov. Trojka, bi rekel, pevka Ana, kitarist Boštjan in pa jaz smo pa od samega začetka. Zdaj smo se pa nekako ustalili in upam, da bomo v tej zasedbi še kar nekaj časa delovali. Drugačna zasedba, drugačen način razmišljanja, drugačni pogledi na glasbo? Ja, tudi pa tudi malo smo dozoreli glasbeno, malo se je zadeva spremenila. Treba kdaj pa takako prevetritev narediti? Ja, pač to se dogaja, tako da ni nič kaj posebnega. Prva, kot sva dejala, je bila Zakaj? Ja, Zakaj? Besedilo je napisala Ana Gabršček-Tacol, pevka, in tudi večino ostalih besedil in se mi zdi, da tale je malo njena autobiografska, da se ona spraševala zakaj. Druga, ki jo bo vas pustila, bo Planet. Ja, Planet je pa, bi rekel, ena takšna tematika, kam hiti vse skupi, kam hiti vsa ta čas, kam hiti ta planet. Mi se obremenujemo s temi vsakdanjimi zadevami, ne zavedamo se, da planet gre pa čisto svojo pot in tako kot glasba, besedilo nekako gre sta v tej smeri, kam gre ta planet. Torej govorimo o našem planetu? O našem planetu, ja, o Zemlji. Kajti, imamo tudi veliko drugih planetov. Seveda, ampak govorimo o Zemlji, o našem zelenem planetu, kam gre ta planet, kam gre ta čas, kako se to vse skup vrti. Ali niži počasi iztiril? Upam, da ne. Upam, da ne. Stitches on.
Planet zasedbe Vinil z albuma Vinil 1. Od leta 2011 delujete, sem našel podatek. Ja. Začeli smo nekje v jeseni leta 2011. Moram reči, da smo se najdeli kar tako nekako prek forumov, sem iskal jaz somišljenike, ki bi ustvarili band, in isto je iskal takratni Bobnar, in sva skupaj stopla, sva začela iskati potem še ostale člane. Zelo hiter se nama je pridružil kitarist Boštjan, ki je še danes z nami. Moram reči, da smo pa zelo dolgo iskali vokal. Da smo kar nekaj časa iskali vokal in potem smo imeli srečo, smo se z Ano Gabrček takrat našli, zdaj že Tacol. Ne? V mestnem času se je marsikaj zgodilo in se dogaja. Ne? In moram reči, da od tiste prve zasedbe se je kar precej bobnarjev pa basistov zamenjalo, kot sem že prej omenil, dokler se nismo nekako konsolidirali. Ljubezen do igranja avtorske glasbe vas je združilo? Ja. Moram pa reči, da imamo pa vsi zelo radi slovensko avtorsko glasbo in zelo radi ustvarjamo slovensko avtorsko glasbo in to, to je neko vezivo, ki nas drži skupaj. Nekako želimo biti en kamenček v mozaiku slovenske avtorske glasbe, ker se mi zdi, da je to tudi del slovenske identitete, namenoma slovenskimi besedili in to nas drži skupaj, to nas zelo veseli. Običajno skupine začnejo s priredbami. Je bilo tudi pri vas tako? Ali ste takoj začeli z ustvarjanjem? Takoj smo začeli z avtorskimi glasbami. Smo s kakšnimi priredbami tok, da smo se malo igrali, pa da smo se malo spoznali, potem smo pa kar začeli že z idejami. Zvone, prej si dejal o formiranju zasedbe, ne nazaj tudi spreminjenju zasedbe. Je bilo veliko te članov, ki se jih je v tem času spremenilo? Predvsej bobnarjev pa basistov se je zamenjalo, pač razlogi takšni in drugačni, ali enostavno nismo mogli skupaj delati, ali so imeli enostavno drugačne interese, ali se mogoče glasbeno nismo nekako videli v isti smeri in pač je bil to en tak razvoj benda, ki nas je na nek način malo stagniral, ampak smo pa vmes pa tudi dozorevali. Ne. Prav je, da predstavimo današnjo zasedbo, kdo je kdo na katerem inštrumentu. Ja, kot sem že omenil, na vokalu Ana Gabrček Tacol, že od samega začetka z nami, na kitari Boštjan Rihtar, tudi od samega začetka z nami, na basu se nam je priključil Zoran Vajs, bobnar pa je Sandi Franko, jaz sem pa, kot sem že omenil, Zvone Zupan, kitarist. Kje imate sedež? Sedež imamo v Ljubljani, od tam nekako delujemo. Čeprav vsi smo od nekje prišli, jaz sem prišel s Trbol, pa živim v okolici Ljubljane, tako da pač tudi jaz tangiram na Ljubljano. Boštjan je z Domžal, pa sedaj živi v Ljubljani. Ana je z Tolmina, pa sedaj živi v Ljubljani. Zoran Vajs je Ljubljančan, pa sedaj živi v Cirknici, pa se vozi nazaj v Ljubljano. Sandi Franko pa je z Lahovči in tudi nekako tangira na Ljubljano, tako da imamo sedež v Ljubljani. Ja, potem je logičen zaključek, da je lahko središče samo v Ljubljano. Ja. Pa ne pojete nobene skladbe v Ljubljani? Še ne, ampak Mesto spi je bil nekako posvečen Ljubljani, ampak ni na tem albumu, to je singel, ki je bil izdan, kot sem že prej omenil, pred izdajo tega albuma. Ampak imam čutek, da danes Ljubljana ne spi. Ne, Ljubljana je dinamično, lepo mesto, ne spi, se marsikaj dogaja in je kar zanimivo. Tretja, ki jo bova dala, bo Pisan svet. Pisan svet je ena zanimiva skladba, malce drugačna, ni mogoče glih na prvo žogo in ravno zaradi tega nam je všeč v glasbenem smislu. In desno prazne stene, iz praznine pele nekaj strane žene, me žene. Korak naprej se zdi drugače, skozi okno vidim drug pogled, izbriše sence iz lupine kačem. Besides
čakal podporine. Tesnobna igra ujetost v glavi mine in je vse drugače. Izbrisane so sence strupenjače. Oje, je pisan vas svet, je svet, pisan vas svet, o, pisan vas je svet, pisan vas je. Skupina Vinil vodaje radioaktivno, zvone z mano, album Vinil 1 danes vrtiva. Če se ostaviva pri glasbi, splošno oznako bi lahko rekli, da ste rock zasedba. Nekako se ne klasificiramo, niti ne predalčkamo. Mogoče pop rock, ker vse tudi ni rock, ampak se niti ne oziramo na trende. Tisto, kar nam je všeč, tisto, kar nam zagruva, tisto naredimo in ne glede na trende, pa na predalčkanje, ali smo rock ali smo pop rock ali karkoli drugega. Pomeni, da potem radi date zraven kakšen drugi žanr in se skupaj skombinirate v celoto. Ja, v bistvu ta naša glasba je en konglomerat tudi zaradi tega, ker smo odraščali v različnih obdobjih in poslušali smo različno glasbo. In vsak nekaj svojega prinese, vsak nekaj svojega doda in pač žanrsko ni vse enako. Ne? Vsak član verjetno posluša nekaj svojega. Tako je. Ali se potem tudi to pozna pri ustvarjalnem kreativnem procesu? No, ravno tem sem pravkar govoril. To se pozna pač v tem kreativnem procesu. Vsak nekaj svojega doda, nekaj tizga, s čimer je odraščal, nekaj tizga, kar mu je blizu in včasih prevlada en žanr, včasih drug žanr in tako je pač nastal ta album. Ali mlajše članstvo, kaj bolj forsira moderne rockerske trende? Ja, res je. Res je. Mlajši člani forsirajo te, bi rekel, moderne trende. Mi malo starejši pa imamo korenine pač. Potem lahko oni nazadnje na koncu nastane dobra zmes. Ja, sej, v tem smislu smo se trudili. Je danes še prostor za rock glasbo? Je, mislim, da je. Mislim, da je in da še dolgo časa bo. Tudi zelo me veseli, ko vidim takole te mlade skupine, ki zdaj prihajajo, zelo veliko, zelo dobrih rock zasedb. Tako da se ne bojim, da v Sloveniji tega ne bi bilo. Čeprav pa tako na radijih je slišati vse manj roka, imam občutek, no? Ja, to je res.
Res na radijih se sliš vse manj, ampak vse dogaja, na tej sceni se dogaja tudi to. Da ne boste počasi postali alternativci. Tudi, če bo potrebno, bom pa se naj ne reče, da smo alternativci, ampak mi bomo uživali pač v glasbi, ki jo sami ustvarjamo in v teh zadevah. Je v današnjem stanju še potem moč najti prostore za igranje? Je, ni pa tako enostavno, ni toliko prizorišča, ampak se najde. Samo v Ljubljani ali tudi kje drugje? Tudi druge, moram reči, da mi zdaj s to predstavitvijo albuma nismo veliko še druge igrali in moram omeniti, da smo tik pred neko pauzo, ker naša pevka Ana se pripravlja na materinstvo in odhaja na porodniški dopust, ne? Tako da konec leta nekaj se vrne, se spet vrnemo na sceno pa na odre, pa bomo pokukali tudi ven iz Ljubljane. No, to bo tudi čas za ustvarjanje. Ja, tako je, fantje že pripravljamo neki gradiva, neki že uigravamo, neke nove teme za naprej. Tako da bomo imeli čas tudi za to. Kako pogosto zvone pogledate v zvezdno nebo? Zelo pogosto, predvsem poleti, ki je lepo zvezdno nebo. Še ena zanimiva, tudi malo drugačna skladba, tudi težko rečemo, da je rock ali pa da je pop rock, je v bistvu samo svoja naša. Svetloma, in se napoti,
Zvezdno nebo skupine Vinil. Vinil 1 je naslov vašega prvenca, 8 pesmi ste nam pripravili. Ja, tako kot sem že prej omenil, dva singla smo že prej posneli in jih nismo uvrstili na album, ker sta bila malo iz enega drugega obdobja, pa žanrsko malo drugačno. Ne? Teh 8 pa smo uvrstili na album Vinil 1. Tako kot marsikaj drugega je tudi naslov albuma Kompromis. Ker kadar delaš v skupini, je vedno kompromis, ker nas je 5 različnih, ki pač različno razmišljamo, tako da ideje so bile, da bi bil album Pisan svet ali da bi bil album Vinil 2019, potem pa smo se nekako uskladili pri Vinil 1, kar nakazuje, da bo tudi Vinil 2 no, in tako naprej. Ravno to si mislil vprašati, ali že imate potem nastavke? Ja. Ko gledamo glasbo ali potem kreativnem procesu ustvarjanja glasbe, sodelujete vsi? Ja, moram reči, da smo vsi avtorsko zelo aktivni. Zdaj, v različnih obdobjih so pač prihajali v band, ne, ampak ko ustvarjamo, ko delamo skupaj, vsak nekaj svojega doda in je zelo, zelo zanimiv proces. Kaj pa besedila? Besedila večinoma dela Ana, pevka. Za skladbo, ki jo bomo kasneje slišali Spregledaš, je recimo besedilo prinesel Boštjan, ki je imel to skladbo tudi že prej nekako pripravljeno, preden smo bili v bendu skupaj, drugače pa večinoma Ana, pa včasih kdo od nas še kaj doda ali pa kaj priskoči na pomoč. Glede na naslove sklad, potem bolj razmišljate o svetu. Tako je, ja. Ste tudi družbeno kritični? Niti ne. Niti nimamo nekih družbeno kritičnih besedil, niti se ne spuščamo v politiko in podobne zadeve. In tudi album ni tematski, niti glasbeno, niti po besedilu, je pač po navdihu, kar smo pripravili, to smo posneli. Ne? Ampak danes je treba na katera zadeve opozoriti? Ja. Kar se preko glasbe da? Preko glasbe se da. Mogoče, ne? Mogoče samo Planet, ki smo ga prej slišali, malo pozarja preveč na to hektiko, na to, kako čas hitro beži. Sicer pa nismo nekaj prav posebno opozarjali. No, čeprav danes se tudi veliko rad sprašujemo, ali ljudje še sploh poslušajo besedila. Ja, to je pa tudi res, ne? Da ljudje različno doživljajo glasbo. Jaz, če sodim sam po sebi, ne, sem žal eden tistih, ne, ki bolj poslušam glasbo kot besedilo, ne. Bolj me prevzame glasba, bolj me prevzamejo harmonije, bolj me prevzamejo melodije in mi je besedilo, mi gre tako spontano nekaj zazraven, ker ni prav, ker glasba ima prek besedil neko svojo sporočilnost, ne? Ampak se pravim, ljudje različno dojemo glasbo. Jaz sem eden tistih, ki bolj poslušam glasbo, so pa ljudje, ki pa poslušajo, pa so osredotočeni bolj na besedila, res je. In potem upamo, da tudi kaj koristnega iz tega potegnejo. Ja, res je. Kam bomo potovali? Potovanje bo naslednjo. Potovanje. Potovanje je ena zanimiva skladba. Gre za eno, po besedilu, če bi rekel, eno imaginarno potovanje, ne? Ker se pa glasbeno tiče, pa to en tak rokerski, mi mu rečemo motoristični komad. Bajkerski. Za motoriste? Za motoriste. Si sam motorist? Ne, nisem. Nikoli nisem bil. Kaj pa kako road trip z avtomobilom? A to pa ja, to pa ja. Pa road trip po svetu, to pa z veseljem. Bye.
potovanje skupine Vinil z albuma Vinil 1 Zvone z mano. Prej si že nekaj omenil o odrih, ste veliko? Ne, mislim, moram reči, da smo kar lačni odrov. Ne? Prav zred teh kadrovskih sprememb so se zadeve toliko vlekle, zato je bil album tudi dolgo pričakovan. Ne? Vmes v procesu samega snemanja albuma se je zadeva tudi upočasnila, ker je imela pevka Ana prvo nosečnost in smo imeli se tam malo pauze, se zdaj malo raztegla, zdaj prihaja to drugo nosečnost, tako da smo odra, smo precej lačni in komi čakamo, da se nas spet vrne. Ampak promocija albuma je že za vami? Ja, promocija albuma je za nami, imeli smo jo 30. maja v kultnem Ortobaru. Ortobar je za nas glih prave velikosti, ker mi neke velike dvorane niti ne moramo napolniti in zelo dobro se tam počutimo, zelo všeč nam je in je bilo super. Je težko priti takemu bendu, kot ste vi, iz anonimnosti? Ja, je kar težko. Ni tako enostavno, ampak so radijske postaje, ki predvajajo slovensko avtorsko glasbo. Predvsem nam je pa uspelo s tistima prvima dvema singloma, ki smo posneli videospote, ne? Z videospoti in s televizijo, z YouTubeom pa nekako prideš iz anonimnosti ven. Kaj ti danes ob kupici oziroma poplavi medijo je težko še kajkoli objaviti, če nisi bolj ali manj rumeno obarvan. Ja, če nisi bolj rumeno obarvan, če nisi v kakšnem škandalu ali pa kaj podobnega. Kako so poslušalci sprejeli vaš prvenec? Moram reči, da smo prijetno presenečeni, da je poslušalcem izredno všeč. Da so očitno skladbe poslušljive in zanimive. Sedaj ste bolj še fokusirani v srednji Sloveniji in kdaj potem prodirate proti ostalim koncem? Ja, tako kot sem rekel, koncu leta bomo nadaljevali s promocijo in bomo poskušali tudi po drugih krajih naše prelepe Slovenije. Da vidite še odzive drugih koncih. Tako je. Kako drugi sprejmajo Vinil 1. Tako je. Da ne bodo prinesli kakšnega čistila zraven. Tudi lahko ne, ampak mi smo glasbena skupina, tako da vinil kot vinilna plošča. Ja, ali pa kaj je povezano s kemijo. Ja. Vemo, da je vinil oziroma polivinil bolj manj povezan s kemijo. Ne? S kemijo, ja. Zvone naslednja bo Nikoli sama. Nikoli sama je zanimiva skladba, kar se besedila tiče, se je tukaj Ana poigrala z besedno igro, ker bo potem slišati, jaz sem sama in nikoli sama, vedno sama, nikoli sama. Torej ni veliko besed, ampak jih zanimivo obrača. Kar se pa same skladbe tiče, kar se glasbe tiče, pa moram reči, da je to skladba, ki smo jo največkrat predelali. Ta skladba je imela že vsaj 5 različnih oblik in to zadnjo varianto smo potem tudi posneli.
Skupina Vinil podaja radioaktivno zvone z mano. Kako priti do vašega izdelka? Če nam kdo piše pač na Facebook, mu ga z veseljem pošljemo. Ste potem aktivni na vseh družabnih omrežjih? Smo, ker pač to je pač v skladu s tem časom in brez tega ne gre. In je tudi fino, da je, ne, ker prek Facebooka lahko predreš precej daleč. No. Facebook, Instagram, YouTube? Instagram, YouTube, tako je. Ampak nekateri pravijo, da že s tem več dela kot ustvarjanje glasbe. Mogoče je precej dela. Mogoče se tudi ljudje precej fokusirajo na druge zadeve in za glasbo. Ostane premalo časa. Jaz vidim recimo, jaz spremljam tudi precej stvari teh kitarističnih na YouTubeu pa na internetu. Pa sem zasledil komentar, ne? Če bi pol tega časa kitaristi posvetili vajam, ne? Kot pa tem zadevam na YouTube pa na forumih, ne? Bi bili mogoče odlični kitaristi. Ne? Torej, je nekaj na tem, da na teh družbenih omrežjih izgubljamo precej časa. Ja, veliko krat je to, da je bolj meni se dano na forumu, ne pa več na osebino. Ja, tudi to žava. Ja. Kar je na zadnje družabna omrežja celo spodbujajo. Ja, res je. Na neko formo, na nek imič, na nek blef tudi včasih. Ne? Mogoče ja, bi se morali bendi bolj posvečati samo glasbi, ja, na nastopanju. Tehnika pa danes marsikaj lahko popravi oziroma naredi. Ne? Res je. Upravljate še kaj elektronike mogoče v zasedbi? Ali samo ostajate pri tistih slovih zvokih klasičnih? Tako. Takšna zvrst glasbi nam je všeč in pri tem ustrajamo. Ampak mlajši člani bi tudi verjetno dali radi zraven kaj računalniškega. Ne, so bolj rockersko usmerjeni, tako da ne. Predzadnja bo ne obupaj? Ja, nikoli ne obupaj, ne. Tudi to je naš moto, ne. Ker se nam zadeve so se nam precej razvlekle in se nam vlečejo, ampak ne obupaj. Ta skladba mi jo imenujemo festivalska. Sicer nismo na nobenem festivalu nedirali z njo, ampak smo rekli, če bi bili na kakšnem festivalu, je pa to ena takšnih, ki bi bila za festival. Oh,
Ne obupaj, skupine Vinil, Zvone potem morda v prihodnje izziv kak festival? V Sloveniji sicer jih je bore malo. Nikoli ne reci nikoli, nismo se še okrog tega opredelili, ampak se zna zgodi, da bi mogoče tudi kdaj prav namensko pripravili kakšno skladbo za kakšen festival. Popevka, Melodije morja in sonca? Ne vem, nismo se še odločili, nismo se o tem opredelili pa pogovarjali. Ali pa Ema, ki je najbolj odzivna. Ki je najbolj odmevna, ja. Vinil Ena je tu, je že kaj novega materiala? Je, nekaj novega materiala pripravljamo, preigravamo in bo že to podlaga potem za naslednje skladbe, za naslednje snemanja, tako da delamo tudi na tem področju. V glasbi verjetno niste profesionalce? Ne, ne. Nihče od nas trenutno ni profesionalec, se pa Zoran Vajs, naš basist, edini od nas v nekem obdobju profesionalno ukvarjal z glasbo, ampak ni svojo s to glasbo moral preživeti, ni mogel preživeti v Sloveniji, je igral v tujini, komercialno glasbo. Je potem težko, ker morate med glasbo pa službo? Je, je, so prioritete, ne? So prioritete, vsekakor družina, potem pa služba in glasba, čeprav imamo vsi zelo radi glasbo, ne? Jaz osebno recimo komi čakam, da zaigramo, ker to je res ena posebna energija. Potem je glasba filter za sproščanje. Točno tako in zelo dober filter. Inspiracija odkot? Življenje. Vsakodnevnih zadev pač pride inspiracija in včasih tudi kaj rata, kakšna skladba z tega. Pa mogoče tudi kdaj v službe. Tudi. Ko je kakaj stresen dan. Tudi, res je. Ampak takrat verjetno sta nekaka bolezna. Ja, takrat je potovanje. Zvone kako z vinilom v letošnjem letu naprej? Ja, razen te porodniške, ki prihaja. Ja, mi se bomo trudili predstavljati naš album še na radijskih postajah, v tem času ta čas bomo skoristili. Potem bomo pripravljali kakšne ideje za naslednje skladbe. Konec leta bo pa hmal tu, pa bomo spet na odrih in bomo nadaljevali našo zgodbo. Najprej bomo začeli s snemanjem videospota, ko se Ana vrne, in pa potem pa z nastopi pa z ostalimi stvarmi. Ja, leto se hitro obrne. Ja, res je, zadnje leto če dalje bolj. Še eno bova zavrtela za konec, to bo Spregledaš. Spregledaš, no to, kot sem že prej omenil, to je pa pesem, skladba, ki jo je Boštjan imel pripravljeno že preden je nastal vinil in je, ko smo se nekako sestavili, skupaj rekel, jaz že imam nekaj pripravljeno, kaj pa če bi to in smo jo malo predelali, popeglali, porihtali in to je Spregledaš. Upam, da spregledamo. Ko spregledaš tudi ti. Spregledaš za konec skupine Vinil z albuma Vinil 1. Zvone, hvala, da si bil gost oddaje Radioaktivno. Na Radio Prelekter uspešno in čim bolj delo naprej. Hvala tudi vam.
Smo skupina Vinil, poslušate oddajo Radioaktivno.